Jo, kje ste folk in danes naprej igramo Minecraft, tako, tako, tako. In ja, danes v bistvu bom probal narediti farmo, pač za hrano. Mislim, se imam že farmo za hrano, ampak imam tako poboljšo pa vse. Pol rad bi, malo bi še izboljšal hišo, mogoče tako ful prenovil. Pol, kakor vidite, nabral sem ne vem koliko zemlje. Pa ne vem, koliko broken lopat imam, zato da lahko še naprej dam na platformo. Zdaj pa jaz sem tukaj, pri tem ravinu, da naberem diorit, ker bi rad naredil en kukardom za živali, kmetijo v stilu Nika Vuga, se ga najbolj poznate. On je tako velika inspiracija za to serijo, pa bom v njegovem stilu naredil eno to za živali. Dobro, folk, sem nazaj v bazi in nabral sem Aladio Rida, ampak najprej rabim zafilati vse te luknje, zato da bom pač plac postaviti, tako da... Da-da! Upam, da je bil clean transition, ne vem. No, v glavnem, vmes sem tudi vse tole spremenil diorit v brušen diorit. Zdaj pa rabim sam se! Sem jaz majmun, ki piše brez šumnikov. V glavnem, zdaj pa rabim samo še stekel najti. Pa tole vse podred, pa bom imel tukaj to za živali. Tako da, daran! Joj, te skini v Minecraftu mi grejo toliko na živce. Rabim si najti en skin, ki ga bom imel tako za skos, pa da ga ne bom vsako epizodo spremenil. V glavnem. Ja, za one legende, ki še gledate, dajte napisati v komentarju, kakšen skin si ne naredim. Dobro, zdaj pa, kako sem govoril, rabimo mi, čakaj, da se steku naredi, da pol naredimo dom za živali. Dobro, pospravljen je, zdaj pa, ja. Joj, pa ta bambus bom tudi rabil pod... A bi ga podržal? Ma najbrž, preveč ga je. V glavnem, zdaj pa da vidim, koliko steka se mi je že smeltal in... Dobro, dosti začetek. Zdaj pa ena, dva, tri, štiri. Štiri dosti. Štiri pa štiri. Ma da ima pet. Dobro, in zdaj. Evo, do tukaj. Pa da bo, ja, to dosti. Evo. In je narejen outline, da sem, a bo to dosti za vse živa? Teh bom jaz še ene par naredil. Dobro, folk, kakor vidite, dodal sem extension. Tukaj bo za piščance, tukaj bo za ovce, tukaj pa za krave, tako. Ja, zdaj, to je nekako work in progress, ampak zdaj moram v bistvu jaz piščance preperati, ki jih pol za... Pa ne, imam spet na polni inventori. Dobro, da sem zgradil to skladišče, ki še kar ne vem, kam bo šlo. Okej, aha, se res, tukaj sem se za les naredil. Ma daj, ne. Takole bom... Evo, zdaj imamo tukaj rastline. Dobro. Zdaj pa... Kaže, aj, piščance. Tole bo zdaj težko narediti, ker moram nekrak... Nekrak! Nekako odpreti ograjo. Dobro, semena so. Tako.
ole. De pa cuki. Dobar. Da se pa začne Mission Impossible. Pa najprej rabim iti čist gor. Berem, aha, evo, tukaj so že piščanci. Dobar, daj nehte, ko bom začel vas klot. Bo še več, vem, da jih je tukaj ful. Ja, evo. Če se bom spravil ven. Dobar, da, se jih imam dost. Važno, da sto dva. Da jih ima več, super. Pa sem grem. Prav, vas moram... Sem piščanč. Dobar, dobar, še malo. Tako, tako. I pa hop. Evo. In so noter. Pa, kad ste bili bri, kad ste bili prijedni, vas pa malo nahranim. Tako, tako. Tako, tako. Prijedni, prijedni piščanci. Dobar. Samo to je tako in evo. Piščance smo uredili... O, še tole imam. Vse završeno dajmo. O, ok, je. O, super. Piščance zdaj imamo. Tako da... Gremo naprej na krave pa ovce. Pa to sem najprej rabim dokončati. Dobar, ful, zdaj imamo pa najtežjo nalog in to je transportacija, krav in ovc, tako da, ja. Se prav, zdaj da jih sam naberem, oh, fuck. O, moj bog, koliko jih je. Še praši, če imam se res, ti sem pozabil, ima bom že nekaj naredil. Dobar, ful, kule. Zdaj pa kako jih bom jaz ven spravil. Ne vem, ne podremo to. Ne se nastavi, takole, zdaj pa lepo van, ena pa po ena. En pa po ena, en pa po en, tako, tukaj. O, zakaj jih je toliko? Kje ste se vsi najdel, dober. Zdaj bom jaz rabil, ne vem kako mi bo ratel, ampak nekako rabim pet ovcev tole pa kravu. Tole, tako da dajmo najprej ovce, ko vidim, da jih je več, ne, pa mi lahko, dobro, ne vem, gremo sem sem noter. Tako, tako, o, kaj pa vi tukaj, ne, kaj pa ti, vidite, recimo, tole, o, koliko jih jaz malo hranim, tako, tukaj, tukaj, hitro, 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 Super. Ja, fuck, jaz smo še to kar uraki, dobro. No, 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 sam jaz grem lahko tukaj čez. Dobro, zdaj smo jih zaprli, zdaj pa še to. Dobro, folk, zdaj rabim pa jaz nekak sem krave spraviti na to stran, tako da bom rabil. Rabim nekak tole odpred. Dve krave, aha, evo, ena je že šla. Zdaj pa rabim tako. Ne, zdaj pa rabim vse sem... Dobro, kva jaz zdaj delam? Sam pridite, ja ne pravim sem. Dobro, zdaj pa jaz dam to ven iz roke. Ne, vi pa tam ostanite, vi tam ostanite. Mrš. Dobro. Zdaj pa... Oh, fuck, jaz nisem zaprl tukaj, fa. Kako bomo to naredili? Ja, seveda, koline. Vse, kar niso krave tukaj, bomo odstranili. Lepo iztrebil. No, ovca pa tam gleda. Tako, tako. Aha. Dobro, še kdo? Ti. Dobro, zdaj imamo tukaj sem krav, zdaj pa tukaj ravno pa to kravo se znebiti. Super. Zdaj pa ti, ovca, ki si pobegnila, pricam nazaj. Tako je, ne gledati svoje smrti. Dobro, pa tedi še, ki so pobegnili. Te pa tudi vse koline. Zdaj pa mrš.
Bruh. Ko se tuki dogaja? Dobar, se pravi, da imamo ogromno usnje. Kaj ne ogromno, nekaj ga imamo. Tako da lahko naredimo item frame. Pol, zdaj imamo končno hrano. Tako da lahko jemo. Pa še, da sem uredil vse te... Da sem uredil vse te živali, tako da... ja, imamo zdaj končno propalo dom za živali. V stilu Nikavu. Nice. Dobro, folks, zdaj sem pa končal s temole in ja, da vidimo tur, se pravi, kar vidite, malo sem jim bolj milo, čeprav že malo bi življeno razumel še, da se tam vsaka trava. Ampak te rože so pa tako pa lepo. Tako, dobro. Spravo, tukaj imamo ovce. Sem jim dal še tam malo sena. Tukaj imamo krave, naredil sem jim en tak hrib. Pa tudi en blok sena. Zakaj imam samo en blok? Zato, ker kravice imam rad. In bom jaz kar osebno dal takole malo pšenice, ja. Pomo pa še tukaj piščance, ki najbolj uspevajo. Tako, O, tako, ja. Se mi neham nastala, če vidite, da mečem, ne vada. In, kakor vidite, imamo zdaj končno dobro količino hra... Ne, nekdo bo tukaj zbežil, jaz bom tole kar lepo podaril. Dost hriba za vas, v glavnem. Pravite, zdaj imamo končno dost hrane. In ja, mesa bo to kar to, s to epizodo, v bistvu, grem še malo FK Fish Farmat. A ja, pa še tole, naslednjo epizodo. Gremo pa... Dejansko gremo minat, ful on najbolj tukaj dol, pa bomo, ali pa strip minamo nekje. Zato, ker... Znači, jaz imam... Zdaj sem koliko, kjer je že ta epizoda? Šesta? Sedma, nekaj tatega. Jaz bi mogel imeti že zdaj ful enchanted diamond armor, ampak nimam pa še nič. Tako da bom rado to popravil. Zdaj, zakaj tukaj en čest manjka? Nima veze. Bom že zafilil, tako evo. Tako da ja, folk, to je bilo vse za to epizodo. Če ste uživa, lajkite, subscribejte. Ker sem rekel, naslednjo epizodo pa ratamo OP. Tako da, ajde.